na zdaj. In če bi želeli oblikovati predvolilno koalicijo, bi jo morali oblikovati, preden se je začela sama volilna kampanja, zdaj 3 dni pred volitvami to ni. Bistveno se nam pa zdi, ne, da s takšnim zborovanjem pokažemo, da smo pripravljeni sodelovati v dobro Slovenije. Ali bo na koncu to prišlo do vlade ali ne, bo pa pokazala koalicijska pogajanja oziroma pogajanja v koalicijski pogodbi. Se pravi zgolj povolilno koalicijo. Seveda, jaz sem vedno rekel, da za Novo Slovenijo za vse veljajo enaka pravila igre, to je, da mi imamo jasen program, da smo pripravljeni na sodelovanje z vsemi, ne, in da z vsemi bomo tudi odprli koalicijska pogajanja, videli pa bomo, kam bodo ta koalicijska pogajanja pripeljala in koliko svojega programa bomo lahko tudi uresničili. In to bo tisto naše ključno merilo, v katero koalicijo bomo vstopili. Torej, če danes gledamo ta naslov današnjega dogodka Združeni za Slovenijo, vi torej menite, da to ni nujno resnica? Glejte, mi moramo povezati celotno Slovenijo. Slovenija ni samo desnica, Slovenija ima 2 ključni krili in Slovenija bo uspešna šele takrat, ko bo napolno zadihala z obema ključnima kriloma. In zanesljivo bomo živeli v normalni Sloveniji, v Sloveniji, o kateri jaz sanjam, ker si želim, da bi mojih črk v taki Sloveniji želila, ne, da se bi že živeli, da bi se končno veselili uspeha drug drugega, ne pomembno, iz kje kdo prihaja, ampak da vsakdo, ki lahko v tej državi karkoli naredi, da je ta država bolj uspešna. To je tisto, kar Slovenija rabi. Ampak danes smo slišali, da je lahko uspešno samo z desno, sredinsko desno vlado. Glejte, ne vem, kaj so drugi govorili. Vem pa, da smo imeli doslej v nekem delu slabe upravljavce in da te upravljavce je potrebno zamenjati. Je pa jasno, da je koalicija pa vedno različna. Pomembno je, kdo ima večino v tej koaliciji. Skratka, vsaka koalicija svoja skorja. Ampak kako vidite, v bistvu zdaj 2 dni praktično pred volitvami, glede na ankete in glede na, bi rekel, karte, ki so na mizi, v bistvu. Zdaj, lejte, jaz sem izjemno vesel za Novo Slovenijo. V ta zadnji teden smo vstopili doslej najmočnejši. Imamo pozitiven trend in pripričan sem, da bo Nova Slovenija dosegla na teh volitvah zgodovinski rezultat in kakorkoli stvari zlagati skupaj. Niti ena koalicija ne bo možna brez Nove Slovenije. Hvala.